En lep pozdrav. Najprej bi rad izražil sožalje svojcem žrtve. Vsi držimo pesti, da je to edina žrtev. Hkrati pa želimo okrevanje, hitro okrevanje vsem tistim, ki so bili poškodovani v zadnji ujmi. Potem bi rad res izrazil iskreno zahvalo vsem, ki znotraj sistema za zaščite in reševanja pomagajo ljudem. V Sloveniji imamo, jaz mislim, da najboljši sistem za zaščito in reševanje v Evropi in to je tista svetla točka, zakaj lahko tudi v prihodnost gledamo z optimizmom, ne glede na to, da se je narava tokrat res znesla nad večino Slovenije na način kot še nikoli do zdaj. Jaz bi rad ob tem se zahvalil tako pripadnikom civilne zaščite, gasilcem, policije, slovenske vojske in vsem prostovoljcem, ki se trudite na terenu, trudite ne glede na uro, ne glede na razmere, zato da so življenja čim manj ogrožena in da bo mogoče škoda tudi zaradi vas manjša. Že danes pa vemo, da bo škoda žal rekordna in da bo najverjetneje presegla škode, ki smo jih imeli ob ujmah v času samostojne Slovenije do zdaj in da bo največja. Rad bi povedal še to, da smo za jutri sklicali ob 11. sejo Sveta za nacionalno varnost, kjer se želimo vsi politični akteri, vključno z opozicijo, poenotiti, da v takih časih moramo stati skupaj in poskrbeti, zato smo čim bolj učinkoviti pri ukrepih, ki jih mora politika ponuditi in izvesti v korist ljudi. Kasneje, ob 13. imamo izredno sejo vlade, na kateri bomo obravnavali določene spremembe v zakonodaji z enim samim namenom. Z namenom, da pride pomoč hitreje, tako do lokalnih oblasti, do občin, kot tudi do ljudi. Istočasno bomo tudi obravnavali pomoč, ki je bila ponujena strani prijateljskih sosednjih držav, tudi Bruslja. Jaz se rad tudi njim rad zahvalil, dobili smo kar nekaj pomoči. Jutri bomo to temeljito obravnavali in za pomoč tam, kjer je to smiselno, tudi zaprosili. Razmere so res katastrofalne in prav je, da vzamemo tisto pomoč, ki je na razpolago. Ob tem bi rad zaključil, da se res zavedamo, da je situacija na terenu strašna, na infrastrukturi še posebej in bi rad pozval ljudi, da vsaj še nekaj časa enostavno ne hodijo na okoli, ne hodijo po opravkih, ki niso življenjsko pomembni. Ker s tem ne izpostavljajo samo sebe, s tem izpostavljajo tudi nevarnosti interventne ekipe, ki so danes res opravljale herojsko delo, tako reševanje s helikopteri iz poplavljenih hiš, streh, kot tudi prebijanje na odrezane lokacije in vzpostavljanje nujnih in medicinske in telekomunikacijske infrastrukture. In zato res pozivam vse, naj se držijo doma, če to ni nujno drugače. Istočasno se pa že pripravljamo na sanacijo, ki bo sledila potem, ko bo voda odtekla. Danes pač na to čakamo in pri tej sanaciji bomo imeli potrebo potem, da vključimo vso razpoložljivo mehanizacijo in znanje, ker je škoda na infrastrukturi, predvsem cestni, enormna. Verjamem, da bomo takrat znali učinkovito pristopiti in kot rečeno, po seji vlade, jutrišnji, bomo vložili tudi novelo zakona o odpravi posledic naravnih nesreč in predvidevam, da bo državni zbor kljub počitnicam, najverjetne v torek ali sredo, že imel izredno sejo, na kateri bi spremembo zakonodaje obravnavali, zato da bi lahko občinam in ljudem pomagali čim prej, to je tekom avgusta. Hvala lepa. Hvala lepa. Minister za obrambo, Marjan Šarec. Lepo pozdravljeni. Kot je že predsednik vlade povedal, so razmere resne, vse enote razpoložljive so na terenu, že od nočnih oziroma jutranjih ur. Na terenu je civilna zaščita, gasilci in slovenska vojska. Kar se tiče slovenske vojske, moram povedati, da imamo ta hip na razpolago do
500 vojakov, ki še niso vsi aktivirani, to pa zato, ker tudi sam potek intervencije še ne omogoča povsod dostopa. Enote se prebijajo nekje še vedno na lokacije, nekje že delajo, tako da ni bojazni, da bi slovenska vojska ne bila aktivirana v tistem maksimalnem sestavu, kolikor je potrebno. Zato moramo počakati tudi na jutrišnji dan, da bomo videli, kaj bo prinesla nočno deževje, kaj bo prineslo in tekom jutrišnjega dneva potem upam, da bo prevoznost cest tudi že toliko boljša, da bodo ekipe lahko povsod tam, kjer se jih potrebuje. Predsednik vlade je tudi povedal za mednarodno pomoč, mehanizem Evropske unije in tudi bilateralno pomoč drugih držav. Seveda bomo vse to tudi sprejeli, ne bomo zavračali. Je pa dejstvo, da se morajo zadeve toliko umiriti, da bomo mi te ekipe iz tujine, ki bodo prišle na sama prizorišča, da jih bomo lahko učinkovito razporejali. Naj povem na tem mestu, da je treba vedno ekipe razporediti tako, da delo poteka optimalno. Skratka, ni vse v številu ljudi, ampak je glavno tudi sama organizacija dela na terenu. Tako da tekom jutrišnjega dne bomo seveda nadaljevali s to intervencijo. Upajmo, da napoved, da se ne bo uresničila napoved takšna, kot je in da bo malo manjši obseg, tako da vsa razpoložljiva sredstva so na terenu. Vlada se bo jutri tudi seznanila z zadevo, poslala v državni zbor tudi novo zakonodajo oziroma spremembo, tako da državljanke in državljane pa res pozivamo, tako kot je rekel tudi že predsednik vlade in sam ponavljam tudi že cel dan, ne hodite na okoli, kjer ni res nujno, ne fotografirajte, ne zadržujte se v bližini vodotokov in v bližini intervencijskih ekip, kajti ne želimo, da pride do kakršnekoli nesreče in kakršnekoli nepotrebne žrtve. To je zdaj najpomembnejše. Vse ekipe rešujejo življenja, v drugi fazi se rešuje tudi imetje in potem seveda šele naslednja faza je potem sanacija. Tako da sistem deluje in bodite potrpežljivi, kličite na 112 res takrat, ko je nujno in tekom naslednjih dni se bo situacija zagotovo že toliko izboljšala, da bodo zadeve tekle bolj normalno. Hvala lepa. Hvala lepa. Minister za notranje zadeve. Ja, hvala lepa. Kljub katastrofalnim poplavam v večjem delu Slovenije sistem notranje varnosti deluje. Slovenska policija je že od zgodnjih jutranjih ur izvaja tako redne kot izredne naloge, tudi po načrtu, državnem načrtu ob poplavah. Slovenska policija z letalsko enoto, najprej z dvemi helikopterjem v teku dneva, potem še s tretjim v popodanskem času in pa z gorsko enoto policije je izvajala reševanje na prizadetih območjih, kjer je streh hiš in pa iz objektov reševala z odrezanih delov Slovenije, reševala ljudi in jih pripeljala v varno okolje. Seveda deluje tudi sistem upravno notranjih zadev, torej na današnji delovni dan smo tudi na prizadetih območjih še vedno izdajali vse listine, tako osebne izkaznice kot potne listine za vse tiste, ki to urgentno so želeli in da na nek način ne zaustavljamo njihovih potovanj v tujino. Posebej pomembno je treba poudariti, da je slovenska policija odprla policijsko akademijo v Tacnu za ljudi, ki so potrebni strehe nad glavo in ki so pravzaprav prizadeti, tako da smo že tekom dneva imeli zaradi povišenega vodostaja Save v Tacnu kar nekaj prebivalcev Tacna nastanjenih na policijski akademiji in je policijska akademija zelo zagotovila namestitev.
Imamo do 120 kapacitet z vso potrebno prehrano, tako da tukaj je, bom rekel, ta del tudi policija prišla nasproti, ravno tako tudi, če bo potrebno v vadbenem centru Vinka Beznika v Gotenici, imamo zagotovljene kapacitete za prizadete prebivalce, kolikor so pomoči in strehe potrebni. Je pa resno, tako kot so vsi predhodniki pred mano poudarili, je potrebno spoštovati izrecne odredbe in pa seveda opozorila ter navodila policije in vseh pristojnih služb. Dogaja se nam to, da preko infrastrukture, ki je močno poškodovana, torej mostov in pa cest, kljub zaporom še vedno poteka tovorni promet, še vedno se vozijo čez ljudje. Moram tudi povedati, da kar lepo število ljudi pride, bom rekel, na nek način si ogledovati to poškodovano infrastrukturo in to pravzaprav moti tako intervencijske službe, kot tudi je nevarno početje. Tako da to močno odsvetujemo in ukolikor bo potrebno kaznovati takšne ljudi zaradi tega, da bodo interventne službe lahko to tudi delale, bomo to tudi naredili, kajti predvsem v tem trenutku moramo zagotoviti, da vse intervencijske službe, ko intervencija še teče, upravijo svojo nalogo. Zelo pomembno je, treba povedati, tako kot so že predhodniki, tudi ministri za notranje zadeve, ki imajo pristojnosti civilne zaščito, so že ponudili pomoč, tako da tako kot sta oba dva, tako predsednik vlade kot minister za obrambo zagotovila, bomo to jutri obravnavali na seji vlade in pravzaprav tudi ugotovili, kaj v tem trenutku Slovenija potrebuje. Če povzamem, še enkrat, prosim in pa seveda apeliram na vse prebivalce Slovenije, da ostanejo doma, da okolikor ni nenujnih prevozov oziroma življenjskih zadev, ki jih potrebujejo, naj ostanejo doma. Prizadetim prebivalcem na prizadetih območjih bomo nudili pomoč in jo pravzaprav že na nek način nudimo. Intervencija poteka, vendar je še vedno treba zagotoviti delovanje vseh intervencijskih služb, posebej tam, kjer pravzaprav ni prehodnosti poti in kjer je pravzaprav velika nevarnost tudi za reševalne službe, da se jim ne bi karkoli zgodilo. Tako da tukaj imamo še posebej, smo še posebej previdni, vsekakor pa vsi tisti, ki so bili potrebni pomoči oziroma kjer je bila potrebna nujna evakuacija, smo danes to naredili tudi s helikopteri, z ostalimi reševalnimi službami in tukaj policija zagotavlja vso stopno varnosti in pa sodelovanje z civilno zaščito v skladu z odredbami poveljnika civilne zaščite in pa z odredbami štaba civilne zaščite. Ne zadnje pa, če dovolite, bi se zahvalil tudi vam, spoštovani predstavniki medijev, ker ste korektno poročali, ste, vaše informacije so bile izredno hitre in ukazi ter navodila policije tudi hitro prenešena do javnosti in tukaj tudi moja iskrena zahvala vam. Hvala lepa. Hvala lepa. Poveljnik civilne zaščite Republike Slovenije. Lepo zdrav, jaz bom izkoristil to priložnost in bom se najprej zahvalil svojim strukturam za ta odziv današnji, v jutrišnjem dnevu pa seveda bo še obsežnejši in sem verjamem, da se s tem ne bom imel težav, odnosno ne bomo vsi skupaj imeli težav. Še posebej bi se pa zahvalil, je bo že omenjeno, tako helikopterske enoti slovenske policije kot slovenske vojske, ki je vsaka se s tremi plovili reševala tiste ljudi, ki so prepozno ali pa niso mogli sploh zapustiti svojih domov. Točne števila podatka trenutno nimam, ker nisem prebral še poročil, je pa teh ljudi verjetno blizu 200 ali pa 100 plus, tako da je verjetno tudi v njihovem imenu še toliko večja zahvala tem dvem strukturam, pa seveda vsem ostalim, ki so pomagali tako iz strani policije in slovenske vojske, svojim sem se pa tako in tako že zahvalil. In verjamem, da bomo naprej to stvar zapeljali, da bo uspešna in da bo čim manj tako materialnih, kot pa upam tudi življenjskih žrtev. Hvala lepa. Hvala lepa, ne nazadnje še hidrolog Agencije za okolje Janez Polajnar. Še nekaj besed, kaj nas čaka danes po noči in pa jutri.
Namreč visokovodne razmere iz že prizadetih območij se sedaj selijo v srednje in pa spodnje dele rečnih strug. Najbolj bo to občutno na teh velikih slovenskih rekah, kot naprimer na Savi, ki je že dosegla rekordni pretok v okolici Ljubljane in ta rekordni pretok se bo tekom noči in jutra bo potoval po Zasavju in po Savju do hrvaške meje, ker pričakujemo prav tako rekordni pretok okrog 3800 kubičnih metrov na sekundo, nekaj podobnega, kot je bilo leta 2010. Reka Savinja prav tako danes večer še ne bo bistveno upadla, saj v tem srednjem in pa spodnjem toku šele proti jutru bo začela upadati. Reka Drava k sreči naj ne bi naraščala več tekom noči, namreč iz Avstrije so sporočili, da bodo nekoliko zmanjšali dotok v Slovenijo. V Slovenijo naj bi iz Avstrije priteklo po zadnjih podatkih 900 kubičnih metrov na sekundo, to pa še vedno pomeni, da imamo pod jezom Markovci, torej na spodnem toku reke Drave, pretok skoraj da okoli 2000, malo manj kot 2000 kubičnih metrov na sekundo. No in pa še reka Mura, ta bo še nekoliko narasla tekom noči, njen pretok bo predvidoma 1350 kubičnih metrov, to pa je že ta pretok, ki pomeni, da pride Mura do roba protipoplavnih nasipov. Upajmo, da bodo nasipi čez noč in jutri zdržali. Tekom noči, prvega dela noči, to se pravi ravno v teh urah, kot smo zdaj in še nekaj ur naprej, pa se bodo še pojavljali nalivi, zlasti v osrednji, vzhodni in pa južni Sloveniji. No, ob teh močnejših nalivih, ki lahko za krajši čas zastanejo na določenem območju, pa so še možna tudi hudourniška razlivanja manjših rek in potokov, ki bodo potem seveda prispevale dodatno vodo k večjim rekam. Toliko za enkrat, predvidevamo pa, da se bodo hidrološke razmere pričele umerjati v soboto čez dan, popoldan proti večeru in v noči na nedeljo. Hvala lepa. Hvala lepa vsem govorcem. So kakšna novinarska vprašanja? Lepo, Mar, Pop TV. Gospod Hrmej, kar se tiče zakonodaje, ki se bo jutri sprejemala, ali gre za tiste spremembe, ki so že bile predstavljene, ali da naša situacija morda veleva še karkoli drugega? Da, primarno je, da sprememo spremembe zakonodaje zakona o odpravi naravnih nesreč, ki smo jih predstavili z enim namenom, in to je, da občinskim oblastem pomagamo hitrejšo intervencijo in potem tudi kasneje sanacijo. To je primarno. Tudi vsi podatki iz terena kažejo, da so občinske oblasti tokrat dobro seznanjene z njihovimi možnostmi, ni več zastojev pri tem, da bi klicali pomoč iz sosednih občin, iz sosednih pokrajin in ta pomoč znotraj Slovenije zdaj lepo poteka. Ta zakonodaja je pa predvsem pomembna zaradi tega, da so lahko občinski proračuni na nek način na varnem, kar pomeni država vnaprej napoveda bo prevzela stroške intervencije in tudi kasneje sanacije in lahko s temi ukrepi štartajo občinske oblasti, ki so za njih zadolžene takoj. Jutri se bo pokazalo še dvoje na seji vlade. Prvo je ta zelo pomemben del mednarodne pomoči. Najverjetneje oziroma potrdil je tudi prihod evropski komisar Lenarčič ravno s tem namenom, da pogledamo, kaj lahko naredimo na področju solidarnostnega sklada in evropskih sredstev in da vidimo, na katerem področju, najverjetneje pri mehanizaciji za vzpostavitev cestne infrastrukture, najverjetneje, ni pa nujno samo tukaj, bomo tudi sprejeli mednarodno pomoč, ki je bila že ponujena. To je druga točka in tretja stvar, ki jo predvidevamo, da bo jutri, je na primer odprtje trgovin v nedeljo, ravno zaradi tega, da ne bi ljudje, ker bi se počutili, da morajo jutri po nakupih za čez vikend, da bi recimo resno preučili možnost za nedeljo v nedeljo odprte, da so trgovine v nedeljo odprte, z namenom, da lahko ljudje res se jutri držijo doma in ne hodijo po nepotrebnem se izpostavljati na varnosti, še posebej na tistih področjih, kjer so predvidene večje ta poplavne neko ogroženost. Hvala lepa. Pa morda še to, glede na to, da nekatere prebivalce zagotovo čaka težka noč, ali ste karkoli razmišljali o tem, da bi predhodno pozvali k evakuacijam, oziroma kaj pravzaprav se tu je to ljudem na dvem območjih Zasavja, Posavja, Bele krajine, kako naj ravnajo? No, jaz sem, mislim, da ti prebivalci na teh območjih tako situacijo dobro poznajo. Ne dogaja se prvič in verjetno tudi ne zadnjič, ampak bili so pravoščasno obveščeni tudi s sirenami, tudi preko lokalnih medijev. Tako da vsak
odgovoren prebivalc bi moral vedeti, kje se nahaja, kakšna je njegova, kje je njegova hiša, kakšna ogroženost je, bo rekel, predstavlja voda tej hiši, in jaz upam, da bodo reakcije boljše, kot so bile zdaj na teh območjih, ki so bile danes poplavljena. Je pa res, da so bile tukaj hudourniške stvari in so hitro potekale in zato je marsikoga presenetilo, kot je rekel kolega Janez. Jutri upajmo, da teh hudourniških bo bistveno manj in bodo ljudje imeli tudi čas ukrepati. Jih pa že opozarjamo nekaj dni na te stvari, tudi nekatere aktivnosti, ki se jih danes zasledu, potekajo po teh občinah, priprava vreč, delitev vreč in podobne stvari, tako da jaz sem prepričan, da so te prebivalce na teh območjih dobro o tem obveščeni, ozaveščeni, tako da mislim, da ne bi smelo biti večjih težav.